Cere pe nas, vei tărpigă, vezi? Pe clea, vei tărpigă, a mea cere cred cu marne, cu târgălă, dar toți de-a tine are, doi-stă. Îmi faci gumii astea părstea, mă, știu, și dă-l găsit de lume. Așa e solidno, greu, visto. Cât așa, care, da. Și prav... Cuc mai, na 6, ma. Ja, pa, nici sakeč odvisno, veš, od globine, ampak od tega leroba. Tip, kak so po brusli, jel, ja. Ker so zelo različno brusli. Ja, ja. In jaz sem že ena imel tako, da mi je hotlo kožo dole. Ja, ja. Sufa. A nisi obdelali orn. Nisi mogo nič, razen če bi z nohtom. Ampak pa ni filih, ne. Sicer pa se nikak nema doska to uporabila. Ja, ja. On je imel loparje roke. Kak šape loparje on imel roke. A, velika roka, ja se vse vidiš. Ja, ja. Ko igra recimo Emko, ko ima širše tipke, on je čist sproščen. Ja, ja. Doska ti smo imel smrt bolj že bolj to. Ti imaš pa krajše, ja, se nas nič ne pozna. On to tako. Teb se nič ne pozna to. Ja, ne, to se vrka, važno je vedno, da si uspeš. Ta dva prsta, a razmigat. Ja, ta dva prsta možeš spraviti čim da. Ja, ti si pa na gitare to... grif. Ja, pol je to cool, ne, pol je to, če si ta dva uspeš, fajn rasteg, ne, si pravi, pač koliko je lahko, da dosežeš. No, jaz imam fajn rastegen, a sam gre vse mimo. Jaz preveč rastegen. Ko ni samo tati, ga je odvisno. To bo pol spet, ja. Je rekel, imam to, jaz preveč. Prst nared, je tu ful pomembno, ne? Tati so tečni, tati trije, ne? Tati moraš tudi. Razgibati. To je Jože Burnik tudi vedno rekel, ne? Rekel, to ta dva najbolj migam, ne? Četrti, peti, digi. A sta najmanj obugljiva? Ja, to ta dva, tak je sestavljena. Ti dve, ta dva sta nekak za sebe, ne? Če zdaj to gledamo. Čeprav, ta dva pa sta dve zrat skupaj. Ja, ampak... Zdaj je motorika. Okej. Pri kitari. Čeprav je gitarenta. Hitreji, to je problem. Ta dva prsta nista tak hitra. Dobro, mogoče, ja. To je hitre, to je hiter. Ja, ja. To je ful hiter, to je pa že... Čeprav prvi trije, ne, to ti vsi, se tudi harmonka, recimo, ko so začetniki, oni se bojo prvo zlotili tak, ne. Ja, ja. Tu, tegi, to je najbolj gre. Ta dva pol za... Kurje, ta se.
Ja, ja, kurje tace. Kurje tace. To je da imam grip. To je pa treba posebej vaditi, ne, oziroma čim več, či, či češ, ne, či te to zanima. Ja, vedi se, če pa ne češ, pa ne gre. Ja, no, ja, ne, kaj za češ. Fajn. Zdaj se bomo mi celili v studio, da lahko tri lika. Ali še boš kjero zadnjo, ali... Ne, to je, ko te vem. Gremo mi ti, ja, ja. Majko se že... Muša djelo. Nima se on cajt tole s dvema, zdaj bava. Nemam... Ja,